Newyorčani so z občudovanjem spremljali, kako so New York Knicks suvereno napredovali do finala NBA. In zahvaljujoč spontanemu trenutku enega navijača, imajo zdaj tudi nov slogan, ki ga spremlja. Poslušajte. Moj župan musliman, moj bagli judovski, moj krščanski New York. Ko dežuje in lije, ona je Dior, to je New York. To je slogan, ki združuje talini lonec, ki je vedno opredeljeval mesto New York. In čeprav niso zmagali v 4, se mnogi sprašujejo, kako judovski so pravzaprav bagli v New Yorku. Tukaj je povzetek zgodovine bagla z ameriškimi Judi, ki ga je pripravil Jonathan Sarna, profesor judovsko-ameriške zgodovine na Univerzi Brandeis. Torej, bagi so nastali v vzhodni Evropi. In razlog, da so bili okrogli, kar jih je ločilo od kruha, je bil ta, da so ljudje, še posebej Judi, skozi njih napeljali vrvico in hodili po ulicah. In seveda, ker so okrogli, je bilo to enostavno narediti. Veliko lažje jih je prenašati kot kruh. Vzhodnoevropski Judi so to prinesli v Ameriko. Prvotno bagli so bili v resnici bolj podobni prestam. Bili so majhni. Bili so bolj v svetu prigrizkov, kot pa res velike hrane. Toda sčasoma so se v Ameriki stvari nekako povečale. Vse postane večje. In tudi bagli so šli skozi ta razvoj. To ima verjetno nekaj opraviti s tehnologijo. In v 20. stoletju, še posebej v medvojnem obdobju, vidimo, da so bagli najprej postali priljubljeni v New Yorku in nato še drugje. Zdaj se razlikujejo od kraja do kraja. Montrealski bagli so narejeni nekoliko drugače kot newyorški bagli. Zato so Newyorčani zelo ponosni na svoje bagle. Obstajala je ena sama sindikalna organizacija, močno judovska, nekoliko komunistična, ki je v New Yorku izdelovala te bagle. In tako kot veliko etničnih jedi, se je tudi ta v mislih ljudi povezala z judovsko skupnostjo. In ko so temu dodali še kremni sir, ki je prav tako izum judovskega podjetja iz 20. stoletja, in nato še losos, ki so ga prav tako imeli radi Judi. Tako si imel cel obrok, bagel, losos in kremni sir. Kar so si Judi zamislili, si ga daleč nazaj. Tisočletja naj bi jih postregli na gori Sinaj, a v resnici niso bili znani niti v vzhodni Evropi. Bagel, losos in kremni sir so znani v Ameriki. In šele v 60. letih, ko je družina Lander ugotovila, kako razširiti bagle po vsej državi, jih zamrzniti, avtomatizirati in tako naprej, so številni drugi Američani izvedeli za bagle. Do takrat pa so bili večinoma omejeni na skupnosti z veliko Judi, predvsem v New Yorku. Zato je povsem smiselno imeti ta slogan, ki povezuje etnično hrano, na katero je newyorška judovska skupnost ponosna, z drugimi elementi, ki New York ločujejo od drugih krajev, vključno z Knicks.